Živijo, s tabo sva Lara in Monika. Dilema iz spalnice je nova serija na našem YouTube kanalu, namenjena odprtim in iskrenim pogovorom o seksu in vsem, kar pride zraven. To je serija, kjer lahko popolnoma anonimno vprašaš karkoli in dobiš iskren in direkten odgovor. Svoje vprašanje lahko napišeš na link, ki je v opisu, lahko pa ga tudi napišeš v komentar ali pa napišeš na naša socialna omrežja ali pa na mail. Mi pa ga bomo vključili v eno izmed epizod. Če so ti take vsebine všeč ali so ti pa zanimive, klikaj like, narodi se na naš kanal in ostani z nama, ker to je šele začetek. Že vrsto let dobivamo vprašanja in veliko od njih se ponavlja, zato se nam je zdelo edino smiselno, da naredimo nek prostor, kjer lahko o teh stvarih govorimo na glas. In če se ti zdi, da si v kakšni dilemi ali pa situaciji sam ali pa sama, verjam, da nisi. Vprašanja o seksu, užitku, igračkah, telesu. Pogosto so to vprašanja, za katere imaš občutek, da jih ne moreš kar vprašati kar kogarkoli. In zelo pogosto jih spremlja isti feeling, a je z mano kaj narobe. In prav zato smo se odločili, da bomo naredili to serijo, da na vaša vprašanja, ki so 100% anonimna, ne bomo odgovarjali samo v inboxu, ampak tudi tukaj, odkrito in na glas. V vsaki epizodi bomo odgovorili na več vprašanj. Take, ki jih dobivamo vsak dan in tudi tiste, ki jih boste pošiljali sproti. Za danes smo izbrali nekaj takih vprašanj, ki se dostikrat ponavljajo. In verjamem, da se bo vsaj v enem našel tudi kdo od vas. Pa kar začnimo. Evo, prvo vprašanje. Jaz bi rad, da moje vprašanje podelite, pa bi rad mnenje drugih. A je tudi ostalim moškim všeč, ko ga partnerka s streponom zadovoljuje, ali je samo meni to noro dobro? Meni se zdi, da sigurno ni tako, da me je to napisal edini v temu. Meni se zdi, da to veliko moških si mogoče želi, pa si ne upa povedati. V bistvu se gre čisto za anatomijo, a ne? Itak vemo, upam, da to zdaj že vemo, da je skozi anus se lepo pride do prostate, in tisti, ki so dosti sproščeni, da to delajo, jim je pač kul, tudi stimulacija prostate. In če pač v partnerski zvezi z žensko, pa da prakticirata to streponom, je čisto kul. Eni uporabljajo čepek, eni uporabljajo strepon, to se tudi imenuje pegging, tako da ima posebno ime. In glede na to, da ima posebno ime, potem lahko vemo, da pač je neka praksa. Moškim je to dejansko všeč. Kakor si rekla, jaz sem tudi skoraj bi pozabila omeniti, pač, da itak se gre za stimulacijo prostate, kar itak veliko moškim ful paše, tako da jaz mislim, da je to čisto okej in da definitivno ni ta oseba sama v tem. Jaz mislim, da je tle problem pač tega, ki je vprašal, zato ker je še zmer ful stigme okrog tega, da če ti pač imaš komu pač še vrite, da pol je pa pač gej. Ampak to ni, gre se pač samo za vrsto stimulacije, ki enim paše, enim ne, in to je čisto okej. Pa dajte ostali napisati, če imate kakšne izkušnje s streponom v komentarje. Kaj prosil za mnenja drugih, tako da bo ful fino, če še vi kaj napišete. Kul, gremo na drugo vprašanje. Zdi se mi, da imam veliko manj želje po seksu kot moj partner, a je z mano kaj narobe. Pač to je ful pogosto vprašanje in v bistvu se ful velikrat pojavlja v partnerskih zvezah. Ja, meni se zdi, da skoraj ni neke zveze, da bi imela oba dva isto željo, tako da ja, to je definitivno ful pogosto in ne, ni s tabo nič narobe. V bistvu dostikrat pride, jaz kolega malo spremljam kakšne pogovore, sem že zasledila, da, tako ga si rekla, v bistvu je ful mal tega, da bi, ali pa vsaj cel čas imela oba enako željo. Zato, ker je ful odvisen pač tudi, kaj se ti dogaja v službi, ženske, ki imamo mogoče hormone malo, ne. Tako da to se mi zdi, da nekako jameš čas, kdaj imata oba dva isto željo, da je tak en mejhan okenček. Ful je pa itak pomembno, da se o tem tudi pogovarjata. Da pač ni vno sam mene paše in se stran obrneš in si cel hladen ali pa hladna, ampak da skomuniciraš te stvari. Drug partner da se nekako prilagodita, ker tudi, ne vem, včasih je tudi tako, da recimo nimaš želje, ne? Potem pa ne vem, neka predigra ali pa se začneta dotikati in postopoma tudi dobiš željo, recimo lahko. Ni zdaj nujno, da če je takoj nimaš, da je sploh nimaš. To je res, ampak veš, kaj mislim. Ja, dostikrat je fajn, da v bistvu pustiš to možnost, da se želja razvije. To ja. Ni nujno, da pač ti kar priješ domov in tako, danes bi pa seksala ali pa seksu, ampak pač, ne vem, vsaj pustuna možnost, da če vidiš, da je partner nekako, da mogoče pa probaš, da ni takoj ne. Ja, meni se tudi to zdi dejansko, da je to tako.
Ampak v glavnem je normalno, da se vajine želje razlikujejo, ker je ful enih dejavnikov, od stresa naprej, utrujenosti, hormonov. Pa mogoče tukaj bi bilo še fajn omeniti, da ni zdaj nujno, da je ženska tista, ki ima manj želje. Tudi dogaja se recimo, da imajo tudi moški lahko manj želje, kot si prej rekla, zaradi stresa, zaradi vseh drugih dejavnikov se tudi to lahko zgodi. In dostikrat se mi zdi, da tudi ženske pol mislijo, da je z njimi kaj narobe, če partner noče. Ja, dostikrat pol nas se to jemljejo. Ampak točno to, kar si rekla, dobro, da si izpostavila. V bistvu se dostikrat zgodi tudi, vsaj jaz, ki poznam neki parov, sem imela ene par kolegic, ki so bile one bolj tako, bolj gajstne. Pa so malo pojamrale, ampak pač pride. Ja, najbolj pomembno je pač, da skomunicirata. Pogosto dogaja. Ok, naslednje vprašanje pa je, sama brez problema doživim orgazem, s partnerjem pa zelo redko. A je to normalno? Ja, meni se zdi, da itak sama najbolj pozna svoje telo in definitivno partner zelo težko pač toliko dobro pozna njeno telo, kot ona sama in je sigurno lažje, da sama doživi orgazem. To je drugače ful pogosto in to je čist nekaj popolnoma normalnega, tako da za to osebo, ki je to napisala, jaz moram definitivno najprej reči, da to je čist normalno. Je pa tudi, če tukaj mogoče tudi to, kar s partnerjem se težje sprosti. In ko pač sama počne stvari, sigurno je bolj sproščena in sigurno je ne zanima zdaj, kako izgleda, pa a bo partnerju to všeč, a partnerju tudi paše, whatever. Veliko je tudi recimo kakšnega stresa in tudi to definitivno lahko vpliva na to, če doživi orgazem ali pa ne. Ampak jaz mislim, da definitivno, če so pravi pristopi, pa da se zdaj s partnerjem tudi skomunicira, da pač mu pove, kaj je ok, kaj ni ok. Definitivno se pa čez čas tudi lažje s partnerjem sigurno navaditi. Ja, pa tle tudi, meni se zdi, da je tudi ta fora, recimo, itak je drugače, ja, pač poznaš svoje telo, sproščen si bolj in to, ampak ti, ki si s partnerjem, so tudi, ne vem, druge poze. A veš, pač mogoče pa so tudi kakšne poze problema. Veš, ti, če se samo ležeš, pa se pač, si v eni pozi ponavadi, in se žulaš, dokler ti pač ne pride, ali pa pač uporabljaš igračko, najdeš eno pozo, ki ti je kul, pač moraš tudi najti poze s partnerjem, ki ti bojo kul, da boš pač dosti sproščena ali pa sproščena, kakorkoli. Ampak ja, najbolj se mi pa zdi to, kar si rekla, da dosti žensk med seksom ful razmišlja, kako bojo izgledale v kakšni pozi. Pač čist tako, Mislim, jaz sicer tega nisem imela, kako bom izgledala, imela sem pa nesproščenost, čutila sem pri sebi, da je nesproščenost pomala tako, kar se tiče spolnosti s partnerjem, ful v redu, sva ful odprta in to, ampak sem opazila, da ni enak level sproščenosti, ki sem sama, ki sem tako, ok, I know what I'm doing, to mi je cool, v tej pozi sem, to je to. S partnerjem pa tudi tako, se mi zdi ful enih teh motečih dejavnikov, ne vem, če bi tako rekla lih. Ampak pač drugače, malo se prestaviš, malo tako, to ti je kul, ti je kul, pač ne vem, tako pač drugače in moraš samo najti en način, ki ti ustreza, pa da si dosti sproščen, da lahko doživiš orgazem. Pa je pa povedati. Ja, to definitivno. Jaz recimo imam to izkušnjo, da se jaz recimo sekiram, kako izgledam in tako naprej, tako da definitivno s tem lahko relatam. Pa še ena stvar, ki se mi zdi tukaj dober omeniti mogoče, je pa tudi to, da nekatere ženske oziroma kar velika večina, kakor sem jaz opazila, težje doživi orgazem med recimo penetracijo, kakor pa pač neko stimulacijo klitorisa. To je mogoče tudi še fajn tukaj omeniti, se mi zdi, ker dostikrat je recimo, če je pač seks s partnerjem, je samo to. Ja, to mislim. Tako da ja, mogoče je tudi tukaj lahko kakšen tak problem, ampak ja, definitivno pa vse, kar so prej omenile, sploh. Ja. Je pa normalno. Ja. Nič, da je bilo hudo narobe ali pa kaj. Ok, naslednje vprašanje, to je zdaj četrto, kako partnerju povem, kaj mi je všeč v posteli in kaj mi ni, brez da ga užalim? Jaz bi tle rekla, da je v bistvu ful pomembno, na kakšen način ti to skomuniciraš. Da ni samo takoj neka zavrnitev, pač ne, to mi ni všeč, ne deli tega, ampak da greš tako malo bolj v soft varianto, ja bi probala to, meni je pa ne vem, bolj všeč na tak način. Nekako to bi bil moj nasvet. Ja, jaz bi tudi tako rekla, da definitivno najprej pač na nek soft način skomuniciraš, recimo, ja, kakor si rekla, jaz bi probala recimo to, meni je ful, se mi zdi zanimivo ali pa da mi je všeč, da bi probala kaj tazga. Zdaj recimo tudi, ko je bilo vprašanje tudi, kaj ti je všeč, recimo mu lahko tudi poveš, recimo, to mi je bilo ful v redu, ko sva počela ali pa karkoli, jaz bi pa probala mogoče to še na tak način.
Definitivno morata biti dosti sproščena, da si lahko te stvari povesta. To je siguren, ful težko skomunicirati včasih, sploh če nimaš s partnerjem tako dobre komunikacije, definitivno. Pa ne zdaj nujno, ne vem, ful mi ni všeč, kaj to delaš ali pa karkoli, ampak bolj na ta način, jaz bi probala pa to recimo drugače. Da bolj poudariš, kaj ti je všeč, pa da pohvališ, kaj ti je bilo všeč, pa da probaš malo tako. Zato, ker meni se zdi tle ful problem, da pač imaš ene ljudi, ki ful razmišljajo o tem, kako povedati, da ne bi nekoga prizadel, pa imaš ene ljudi, ki stvari vzamejo ful preveč osebno, pa imaš kakšne, ki rečejo pač res brezbrižno, pač treba je najti neko srednjo pot, ki bo kul za oba. Pač tudi tisti, ki komunicira, najbolj pozna svojega partnerja in tudi ve, pač do kjer je meja. Ampak definitivno, če bi pa tako nek splošen nasvet dala, bi bilo pa ja, pet bolj na foro, da poudarjaš, kaj ti je všeč, pa pohvališ, kaj je bilo kul, pa mogoče ne rečeš, to mi ni všeč, ampak predlagaš, da bi probala na drugačen način. Tako da. Ja, jaz se tudi strinjam. Ampak je pa to i tako, mislim, ful je pogosto, ne, pač ne more. Pa dostakrat pa tudi kakšni rečejo v odgovor, ja, ampak ne vem, jaz sem to delal tako, pa je bilo uni ful všeč. Pač tudi to so odgovori, ki so jih kakšni dobili, ampak nimamo, ful je pomembno, da razumemo, ko prejmemo kritiko ali pa pohvalo, da razumemo pač, da niso vsa telesa enaka in da kar bo nekomu ful pas ali pa nekomu pa pač sploh ne bo mogoče. Ne. Ja, tako, sigurno. Pa, ja, kakor si rekla. Tako da tudi za tiste, ki prejmejo kritiko, ne bi tle rada izpostavila, da pač sprejmite, pač, da to je vse pogovor, ki stremi k temu, da je vajin seks boljši. Pa tudi odnos na koncu. Ja, tako da če imaš tak odnos, da si lahko te stvari poveš, jaz mislim, da imaš super odnos, če pač lahko s partnerjem te stvari skomuniciraš. Definitivno pa, kakor sem prej rekla, včasih je ful težko. Ja. Ampak definitivno je boljš, če ti sploh recimo, če ti neke stvari niso všeč, da partnerju še vsem probaš to povedati, kakor pa pač, da recimo sam rečeš, ok, meni to ni všeč, ampak bom pustila, pa bom tih, sam zato, ker njemu je in ga nočem prizadeti. To je največja napaka, ki dosti ljudi naredi, se mi zdi. Ja. Zato, ker se ponovadi bojimo reakcije od druge osebe in to je pač težko je, da si ti konstantno tih, pa ne vem, nekako toleriraš določene stvari, ki ti niso kul, samo zato, ker te je strah, kako bo druga oseba to sprejela. Ker ne vem, ali bojo ful žalostni, ali bojo celo jezni, ali bojo, ne vem, imelo odgovor, da prav pa sploh ne in tako, ne. Ampak zato je pa fajn, da nekako na en soft middle way poiščeš, kako mogoče, jaz bi temu rekla, odvrniti pozornost, da ni besed tega nočem, to mi ni všeč, ampak da pač res obrneš na ta način, da bi še kaj drugače probala ali pa da se ful fokusiraš na to, kar ti je všeč. Ok, imamo še enega, se mi zdi, ne? Ja, pa še enega. Ja, čakam. Ok, vprašanje pa je, hotel bi ženo nagovoriti, da gremo v swing klub, da malo popestrimo življenje, pa ne vem kako. Ok, tukaj bom pa jaz rekla, da se mi zdi, da je mogoče prvo to definitivno težje skomunicirati. Zdaj, če sta oba dva za to, če sta oba dva za take stvari, definitivno super. Ampak jaz mislim, da je tukaj recimo lahko velik problem, da se bo potem ženska počutila, da ona pa ne naredi dovolj, da zdaj moški rab več. Ali pa se bo mogoče celo počutila, da je to kot neko varanje ali pa karkoli. Jaz mislim, da je treba skomunicirati na tak način, da pač ne pove tega na tak način, da je to zdaj neko varanje, da doma ni dovolj, da pač to bi res bila zdaj neka popestritev. To jaz mislim, da na tak način. Kaj pa ti misliš? Jaz bi tle, preden greš sploh spraševati nekoga, če mu je to kul, da pri sebi določene stvari preveriš. Pač, ker swinganje, to ni sam seks. Zdaj, mislim, ja, v tistem momentu pač je seks pa to, ampak ti moraš imeti svoj odnos poštiman do te mere, pač, da veš, da bo kul tudi po tem. Tudi, ja. Ker a si ti pripravljen, ne vem, ok, ti bi rad šel v swingerski klub, a si premislil tudi to, ne samo, da boš ti z drugimi seksu, ampak da bo tudi ona z drugimi seksala. Kako ti bo, ko boš ti to gledal? Ali pa a si pripravljen, da ti ona reče ne? Pa ti ona reče ne, a boš to sprejel? In tako, veš, take stvari moraš vse prej predelati, preden greš v to, da nekoga sprašuješ, ko ti lahko full excited pa rataš, pa greš v to, pa ti ugotoviš, da ti ni bilo kul. Tako da prvo te stvari poštimati, če bi bil pa direkten nasvet, kako osebo vprašati to, je pa tako, jaz bi prvo test the grounds. Pač prvo sploh probi, a je oseba odprta za to na način, da malo potipaš, kakšne fantazije imaš ti kaj. A veš, da prvo tako sploh malo probaš, a ti kaj fantaziraš o čem, pa mogoče sama pol pove, a veš, to mi je zanimiv, ali pa karkoli od tega. To mi je bila ful dobra fora, mislim fora, pač način.
in da pol, ko dobiš odgovor, iz tega lahko pol razvijaš naprej. A ne, da ni jaz definitivno ne bi šla v to sceno, greva v swingerski klub. Mislim, to lahko vprašaš, če že veš, če ima ta temelje, pa že prej postavljene, da ti veš, kakšne fantazije ima tvoj partner ali pa partnerka, ker ni vsakmu do tega, da pač gleda svojega partnerja, kako z nekom drugim seksa. Čeprav v swingerskih klubih lahko tudi samo opazuješ, pa da drugi tebe samo opazujejo, ni treba, da pač engageaš oziroma pač imaš kakršenkoli odnos z drugimi. Ti lahko vse pač tam zavrneš, jih omakneš, rečeš ne, pač menda je vse ful spoštljivo, vsaj kakor sem slišala. Tako da tudi tle je treba malo razmisliti, koliko delč, kakšne bi bile meje in vse to. Ja, drugače pa, da pa sploh vprašaš, bi pa jaz prvo začela, pač če ta oseba, če nista nikoli teh pogovorov imela, da pač začneš full soft, da prvo vprašaš, ko čutiš, da je nek primeren trenutek, ko sta oba dva spuščena dobre volje, to sploh pomembno. Da pač tako imaš pripravljen, da pač takrat rečeš, kaj pa ti kaj fantaziraš, kaj so tvoje kaj fantazije, pač tako, a bi želela kaj novega probati, da prvo sploh tam potipaš, a je kakšna tako situacija, da bi pelala lahko naprej v pogovor. Če pa pač sta že tako malo bolj odprta, pa tam pa i tak sam vidiš, a lahko odpreš tak pogovor, ne. Ampak definitivno se preinformirati, kaj sploh swingerski klub ponuja, kako se tam obnašati in vse tako, ker če ti prideš potem z neko idejo, ne vem, jaz bi bila tako, zdaj si ti mene sprašal o fantazijah, prišla šla do tega swingerskega kluba, zdaj imam jaz nekaj vprašanja tle, kaj bi ti rad, koliko delč bo šla, vse to se mi zdi, da moraš prej ti prse poštudirati, preden greš v to. Zdaj sem ful govorila. Ne, ti si imela zdaj toliko dober odgovor, jaz nisem niti približno tako redno odgovorila, tako da definitivno super. Ja, kakor si rekla, prej tudi mogoče najprej res pomisliti pri sebi. Če si to sploh mogoče res želiš, ker pač včasih je tudi recimo neka fantazija, pa si zdaj misliš, zdaj bi pa jaz to ful rad uresničil, pa pol na koncu lahko tudi ugotoviš recimo, da ni, ampak seveda, če je, potem pa to na tak način narediti, kakor si ti rekla, pač super odgovor je bil drugačen. Ja, meni se zdi tudi fajn, pač, da prvo nekako feel the ground, pač potipi teren. Potipi teren pri partnerju, zato ker pač se že z vprašanja vidi, pač, ko ga je ta oseba postavila, da definitivno ne more kar tega tako vprašati, ampak zmer prvo vprašati o fantazijah, pa tako pa tudi, če prideta do te fantazije, mogoče nekaj časa bi jaz vsem predlagala, da prvo sam malo fantazirata o tem, tudi ne vem, med spolnim odnosom, kako bi ti bilo, to je ful dobra fora, med seksom, da rečeš, kako bi ti bilo, če bi naj zdaj en gledal, kako mi dva seksova, pa že tam malo vidiš, če je tak, da tako s kakim dirty talkom tudi probaš malo to temo noturinti in pol že vidiš reakcijo od te osebe, share your fantasies softly. Ja, kakor si še prej rekla, moraš biti pripravljen tudi na to, če oseba ne bi bila za to. V tem primeru pač kaj narediti, v tem primeru, da ona ni za to, ampak seveda, če pa je super, ampak če ni, pa tudi moraš biti pripravljen. Moraš sprejeti to, pač to so res take stvari, ki morata biti oba dva za. Meni je ful grozen, kakšni to delajo samo zato, da bi ustregali partnerju ali pa partnerki. Takrat gre pa potem zveza lahko zelo slabo, kar se teh stvari tiče. Tako da pač definitivno razmisliti vse te stvari. Ideja v swinger klubih je lahko zelo privlačna, zelo vznemirljiva, ampak mislim, da se včasih ljudje prehitro kakšno stvar vržejo, pa pol vidijo, da to ni to, da je v bistvu ful nek damage naredil na njihovi zvezi. Ne pravim, da se to dogaja, tukaj ponovadi ljudje, ki se spuščajo pač v swingerstvo ali pa v swinger klube, imajo ful poštiman odnos. Tako doskrat sem dobila od ljudi, ki so bili v swinger klubih, pa so spoznali pare, ki so swingerji, da rečejo, pač le oni imajo meje, oni se zavedajo, pač oni se vedno vračajo k svojemu partnerju in oni imajo radi svojega partnerja in partnerko, karkoli. Se upam, da je razumljivo, da govorim za obe smeri. Pač, da je to pomembno. Ti moraš čutiti, da si ti, recimo, da bi šla s partnerjem, moraš čutiti, da sem s njemu na prvem mestu, da on ima mene rad, da je to res samo popestritev. Da to ni zdaj neki, da v bistvu bi on rad malo okoli seksov, pa me nekako v to noto štulu. Pač res moraš imeti poštiman svoje temelje. Ja, to se meni zdaj si ti toliko veliko povedala o temu. Jaz ne vem, ful stvari, ampak dobesedno super, pač res najboljši možen odgovor, tudi super, ko recimo poznaš kakšne ljudi, ki imajo tako izkušnjo. Jaz recimo ne, tako da pač super. Prosti, sem te spet prekinila. Jaz se lih za to, recimo, ko ni samo ko
nekako bereš o tem, pa se zanimaš o tem, pa kaj dejansko ti folk pove, kaj je bil v kakih teh klubih, direktno, kako tam je in tako, in tudi kako imajo oni v zvezi vse te stvari poštimane, do kire meje grejo in tako. Vidiš, da imajo ljudje res različno, pač, da ni zmeruno, a ne ljudi to, da si predstavljajo, da gremo v swinger klub, da bomo kar vsi med sabo seksali. Pač ni samo to opcija. Ne. Lahko, če je tebi ful fantazija, da ti je ful seksi, da te nekdo gleda med seksom, ne tudi to lahko. Je tudi samo to, ja. Po mojem tudi malo odvisno od swinger kluba, toliko informacij nimam, ampak ja, pač so mi pa že rekli drugi, da so vsi notor zelo spoštljivi in pač, da imajo tako zmenen, koliko je treba. Ok. Tako da, to je to. Ok, to bo za danes v bistvu to. Midve smo dobile ful enih vprašanj, tako da definitivno vključiva še kakšno v naslednjo epizodo. Seveda pa nam lahko še vedno napišete vprašanja na link v opisu, v komentar ali pa tudi na socialna omrežja. Je pa seveda vse 100% anonimno, tako da ste lahko brez skrbi. Hvala vsem, ki ste nas gledali. Če ti je bilo kul, stisni en like, narod se na kanal, pa klikaj na zvonček, da dobiš obvestilo, ko pride nova epizoda. Mogoče pa v naslednji epizodi odgovoriva lih na tvoje vprašanje. Če pa bi si želeli o teh temah še malo več zvedeti ali pa malo več raziskovati, pa seveda obiščite tudi našo spletno stran svetožitka.com ali pa se oglasite v kakšni od naših fizičnih trgovin v Ljubljani, Kranju in v Mariboru. Seveda pa nam lahko tudi sledite na naših družbenih omrežjih na Facebooku, Instagramu, TikToku in Threadsih. Se vidimo v naslednji epizodi.